Lepo pozdravljeni na današnjem posvetu. Jaz se bom kar usedil, če se me slabo sliši, pa povejte, no. Me veseli nas, da ste se udeležili. Moje ime je Marko Peterlin, prihajam z Inštituta za politike prostora in smo soorganizator te današnje okrogle mize. Kaj s praznimi prostori v javni lasti, tako smo jo poimenovali, da ne bi veliko dileme glede tega, o čem se bomo pogovarjali. Pridružili smo se pravzaprav organizaciji z pobudo Kje je prostor, ki jo verjamem, da tisti, ki ste iz Slovenj Gradca zdaj že dobro poznate, ker pravzaprav že od 18. septembra poteka ta projekt v mestni občini. S tem dogodkom obeležujemo po enstran Svetovni dan habitata, ki je na prvi ponedeljek v oktobru vedno, se pač po svetu praznuje in obeležuje s tem s podobnimi dogodki, recimo. Letošnja tema je javni prostor za vse. Mi bi lahko veliko razširali zdaj na prostor za vse, ne? Tako da pravzaprav, oziroma gre za eno pač veliko širšo temo. In hkrati seveda s tem dogodkom tudi nekako že sedmič organiziramo tudi dan za prostor, s katerim predvsem nevladne organizacije nekako ob svetovnem dnevu habitata vsako leto pač obeležimo ta dan. Pridružujemo se tudi seveda s tem mestu prostora, ki ga je pod okriljem ministrstva, v okviru katerega se dogaja kar nekaj dogodkov, ki če vas pač ta tema zanima, si lahko veliko kar dobro poučite o različnih vprašanjih v zvezi s prostorom do 31. oktobra po celi Sloveniji. Zdaj, najprej bi se vsem gostom lepo zahvalil, da so prišli. Preden jih predstavim, bi jaz sam en kratek uvod o tem, zakaj smo se pravzaprav odločili za to temo, poleg pač očitnega razloga, da smo v tem prostoru, ki je del tega projekta, ki je prostor. Je tukaj, bi rekel, še več drugih razlogov. Še posebej, zakaj se ukvarjamo z javnimi prostori, oziroma prostori v javni lasti. Vsak prazen prostor je za mesto problem. Problem je ne samo za lastnika, ki s tem zgubi nek prihodek, ampak je seveda problem tudi za širšo okolico, ne? Ker s tem, ko v neki prostori ni dejavnosti, je to pomeni manj strank za ostale lokale. Ne? S tem seveda se tudi rentabilnost ostalih, bi rekel, lokalnega gospodarstva zmanjša in seveda se začne ena spirala, bi rekel, nazadovanja, ki jo je zelo težko ustaviti. No? Tako da bi rekel, to je prvi razlog, zakaj je vedno koristno pripeljati ljudi. Zdaj bi rekel, drugi razlog je v obratovanju neke mestne infrastrukture, ki jo mora biti za ne glede na to, koliko so prostori naseljeni, približno enako. Ne? In so seveda, če jih je manj naseljenih, se na nek način posredno ali neposredno te stroške razdelijo med manjše število ljudi, ki morajo zaradi tega nekaj več plačevati, ne, realno gledano. Potem seveda problemi so pa tudi v nekem socialnem kapitalu nekega območja. Če je ljudi manj, je tudi teh, so razdalje med tistimi, ki ostanejo večje in se neke vezi družbene težje tvorijo. Neka naključna srečanja na ulici ali pač v nekih lokalih ali kjerkoli se pač že srečujejo, jih je manj in se s tem seveda nek socialni kapital območja zmanjšuje, kar spet bi rekel prispeva k tej spirali nazadovanja, o kateri smo že prej govorili. No, tako da, in seveda pa bi rekel tudi ta okoljski oziroma prostorski vidik neke urejenosti enega prostora je tudi tukaj pomemben, ker so seveda neki uporabniki ali prebivalci prostora prvi, ki skrbijo, da je njegova okolica urejena, da je čisto pred njimi in v bližnji okolici pazijo, da luči gorijo, da so tlaki niso poškodovani. Pač skrbniki prostora so. No? In seveda, če jih ni, je dostkrat je znano, da pač prazni prostori degradirajo dostopne onesnaženosti, ne samo, ni več problem, samo osnovna urejenost. Ne? Tako da tukaj pač tudi, bi rekel, preprečevanje pravzaprav propadanja v tem zelo drastičnem smislu
je z naselitvijo prostora preprečeno. Skratka, tukaj imamo pri prostorih, ki so v javni lasti, je ta škoda, ki jo utrpi recimo mesto zaradi tega dvojna. No? Po eni strani gre za neposredni spad dohodkov, kjer je pač v primeru lastnika to lahko en razlog. Drugi razlog so pa te posrednji učinki na razvoj mesta, o katerih sem zdaj govoril. No? In zato se nam zdi ukvarjanje s nepremičninami v javni lasti še posebej pomembno. No? Zdaj pa mogoče, da predstavimo pač, kdo je z nami. Začnemo mogoče z leva z desna na sredini. Ne? Z nami je župan mestne občine Ljubljana. Gospod Andrej Čas. Zdravo njega, Seka Vrbica. Želel bi si ga, ampak ga še nimam. Senka Vrbica iz Pravno-informacijskega centra nevladnih organizacij, PIC. Na njegovi desni Maša Cvetko iz Društva Prostoroči in pobude PIP, ki bo sama mogoče malo več povedala, kaj to pomeni. Potem spet na levi Katja Bek-Kos iz Društva Hiša v Mariboru, tudi pobudnica Živih Gorišč in Živega mesta v zadnjem času. Na Rado Podži iz pobude Raumau. Anja Šuler, mogoče eno, da je po vlasti, iz pobude, ki je prostor, in še Živa Škrlovnik iz Mladinskega alternativnega društva. Tako, hvala za pomoč pri predstavitvi. Jaz sem rekel, da bom najprej pač vsakega eno vprašanje zastavil, ki bo približno vnaprej znano, potem bomo pa pravzaprav poskušali malo nadaljevati pogovor po spontano. Zdaj najprej bi seveda župana vprašal, ta dogodek pravzaprav poteka v enem od praznih prostorov, ki je tudi v občinski lasti, če se ne motim. Ni, ok. Ampak jih je pa več od tistih, ki sodelujejo v tem projektu občinski lasti in seveda občina je ta projekt tudi podprla. Hkrati pa vemo tudi seveda, da poteka trenutno priprava trajnostne urbane strategije in zanima nas pravzaprav, kako se to dvoje povezuje in zakaj se je občina v bistvu odločila, da ta projekt podpre in kako se to nekako upenja v ta okvir. Dobar dan. Prazni prostori so verjetno problem vsakega mesta. In to ni treba ločiti na privat pa na javne prostore. Za vse lastnike je to kar ena težava. Vzrok, da ostajajo prazne nezasedeni, je morda v tem, da se lastniki bojijo, imajo nezaupanje do nekih pobud, do najema, do oddajanja v najem. Po drugi strani tudi primankuje včasih pravih iniciativ od tistih, ki bi pa prostore rabili in ustreznih idej. Mi smo to zaznali že pred leti, ampak po strani smo imeli ovire na strani zakona o stvarnem premoženju, ki je pač prepovedoval nekako, da dajemo brezplačno najem prostore. To smo potem z ustreznim sprejemom pravilnika premostili. Po drugi strani je ostal problem, kako spodbuditi privatne lastnike, da dajo svoje prostore, da jih aktivirajo na nek način. Rešitev pravzaprav ni prišla kar sama, pomagala nam je Anja za svojo idejo. Šli smo pa preko svojih letnih razpisov, klasična občina pač razpisovala vsako leto nekaj denarja za projekte kulturne dediščine ali pa kulturne projekte. Mi smo potem točkovanje tako spremenili, da smo dali prednost tistim projektom, ki prinašajo aktivnost, neko novo življenje v mesto. In tako je bil ta projekt prepoznan kot dober, smo ga, torej preko komisije je bil izbran, kasneje je bil izbran še podprla še ministrstvo za kulturo.
In tukaj je to steklo. Rezultat je danes tukaj. Menim, da je to bila dobra pobuda, da bomo iz tega lahko dobili kar nekaj takih izhodišč. Tudi izhodišč za pripravo trajnostne urbane strategije, ki zdaj pač v zaključni fazi sprejemamo. In v tej strategiji želimo vse teme, ki se tičejo mesta, vključiti, aktivirati javnost čim bolj. In menim, da je ena taka pobuda, ki tu poteka, ali pa ta okrogla miza, kot nalaž, da dobimo še dodatne impulze, analizo, stanja, in ki lahko potem vključimo v ukrepe za prenovo mesta. Toliko na kratko uvod. Hvala. Hvala. Dobili smo veliko neko informacijo tudi o tem, kako pravzaprav naslavljati neka, oziroma, da je pravni okvir lahko problem. No? Zdaj, v okviru mreže za prostor smo v letošnjem letu opravili tudi eno analizo pogojev oziroma nepremičnin v stanja in pač pogojev za začasno rabo nepremičnin v javni lasti, kjer je bil, kjer je bilo pravzaprav več vidikov. A mogoče lahko nekaj senka na to temo? Ja, bom skušala biti kratka, ker kar nekaj stvari je padel ven, ki so, bi rekla, skupne občinam ali pa skupne tej problematiki praznih prostorov. Eno je, da se morda vsi skupaj premalo zavedamo tako potencijalni uporabniki kot lastniki ali kot občine, da so prostori in tudi prazni prostori v bistvu lahko pomemben vir podpore družbenemu razvoju. Ne? Ker če ni financ, je to tudi en močen vir, s katerim se lahko podpre določene aktivnosti, določena gibanja, mislim, gibanja v smislu neke aktivne družbe. Zdaj, mi imamo, tako kot ste omenili, imamo zakonsko podlago, zato da se država lahko z nepremičninami razpolaga. In sicer zakon o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti in temu sozvočna uredba. In ta daje tudi podlage za, bi rekla, najeme po nižji ceni in pa v določenem okviru tudi brezplačno uporabo, vendar samo določenim subjektom, recimo med njimi so socialna podjetja, med njimi so nevladne organizacije, katere lokalna skupnost prepozna, da delujejo v javnem interesu ali pa v interesu občine. Pričemer so prakse različnih občin različne in ta interes je res možno tolmačiti lokalno. To pomeni, da za našo skupnost je to delovanje te organizacije v našem interesu skupnem. Kar smo opazili je, in zakon daje, sicer bi rekla verbalno malo poudarka, ampak ima pa veliko težo strategija razvoja občine. In občine, nekatere imajo to strategijo svojega razvoja, nekatere nimajo. Seveda danes delati strategijo razvoja občine je nekoliko težko, ker nimamo krovnega dokumenta. Državne strategije, da se potem lahko neka lokalna strategija znotraj tega umešča. Ampak kljub vsemu, mnoge občine imajo, te mestne občine pa zdaj sploh ne pripravljate oziroma ste v končni fazi pripravljate strategijo, te urbane strategije. Kar je dejansko odlično. In, namreč zakon daje nedoločene popuste, če občina ima strategijo, potem lahko deluje in razpolaga svojimi prostori v skladu s to strategijo. Ker kaj občine pripovedujejo in tudi pač naša raziskava je ugotovila, računsko sodišče zelo pikolovsko lovi vse te take formalne, drobne pomankljivosti. In občine velikokrat navaja, ja, veste kaj, pa smo imeli računsko sodišče in potem je kup težav in kup nepravilnosti in potem so še bolj togi. Še bolj zapnejo samo na formo in se manj želijo ukvarjati s temi bolj smelimi pristopi, ker dejansko so ti malo bolj smeli pristopi, se bolj oddaljujejo od tiste čiste črke zakona. Ampak če ima občina eno strategijo in ima neka razdelana jasna merila, potem
potem bi tudi pred računskim sodiščem lahko, lahko zagovarjala, tako kot ste vi recimo ne, sprejeli eno, izrazili ste eno voljo, kako boste neko področje uredili in to ni samo tako, da eden pride nekomu v pisarno pa dobi prostor za stona, ne, ampak so, so neka skupna, skupna postavljena merila. Tako da s to neko strategijo in z, nekim, z neko voljo, ki občina izkaže do urejanja, do upravljanja, do tega, da nekaj stori s temi prostori, sprejme določene odločitve občinskega sveta, pravilnike, s tem že veliko potencialnih nepravilnosti, ki bi jih računsko sodišče odpravilo, zaradi tega, ker ima svoj, svoj nekako normativni okvir. Druga ovira ali pa rekla ena težava, ki izhaja tudi iz samega zakona in pa uporabe tega zakona, je gospodarno ravnanje z nepremičninami. Veliko občin se je kljub temu, da zakon ima en tak splošen člen, kaj pomeni gospodarno ravnanje. Gospodarno ravnanje seveda ni imeti prazno nepremičnino 5 let in čakati, da bo prišel kupec in jo kupil. Ne? Večina občin pa vendarle to dela. Dajo jih na seznam nepremičnin za prodajo in čakajo kupca. In ker je tudi zakon na nek način naravnan na te neke dolgoročne rešitve oziroma te trajne rešitve, ne pa te sprotne gibljive, vendar je v celoti gospodarno ravnanje, ima zelo dober opis v zakonu in se ga da lahko še obogatiti. Kaj pravijo še kot lastniki, to velja in za zasebne in za javne lastnike, so pa tele težave. Ne? Odgovornost za morebitno škodo pa riziko izpraznitve neplačevanja stroškov. Ne? Mi vemo, pač pri stroških je tako. Lahko še pol, ja. Okay. Mogoče, da še damo malo. Oprosti, ja, jaz te žal. Okay. Imamo še en krok vprašanje, da se ravno te hodili pa še. V redu, no, potem bom to pustila še. Skratka, škoda, izpraznitev prostora, problem namenske rabe prostora. To so ključni, na katere imamo določene odgovore. Ker smo pa delali raziskav po 4 občinah, Zagorje ob Savi, Maribor, Ljubljana, Izola, pa nekako skupno ugotavljamo, da so problematične evidence nepremičnin, da je problematično zasebni lastniki pa spodbude zasebnim lastnikom, da predstavljajo problem zasebni lastniki v stečaju, se pravi veliki kolosi, ki se enostavno valjajo v stečaju, zapuščene nepremičnine in pa da se da potencijal zemljišč tudi izkoristiti, ne samo zaprtih prostorov, pa bi mogoče zdaj ta trenutek zaključila. Ja, sem bi pa mogoče še kaj v težavah, pa pri nekih možnostih. Maša, sicer prihajaš iz društva Prostoroški, bi rekel, je v izkušnje z različnih področji delovanja v urbani sferi in pač imate, bi rekel, ste znani tudi kot podelovanje v javnih prostorih in skupnostnih prenovah, ampak danes pravzaprav bolj v vlogi, bi rekel, sodelovanja v pobudi PIP.si, no, pa mogoče najprej, kaj to je in kaj je bila vaša, bi rekel, kaj bi motiv za vaše začetke in kako je to lahko koristno za občino? Ja, v bistvu ta projekt PIP je še vedno nekako v nastajanju. Do njega je prišel čist nekako spontano med pogovarjanjem znotraj teh 4 skupin, s katerimi sodelujemo, to pomeni skupina Punkt iz Zasavja, ki se ukvarja z predvsem to revitalizacijo industrijske nepremičnine, kreativnega centra Polygon, Creative Mornings in pa RR Lur, ki je pol